Dobar dan, dobri ljudje. Ta video sponzorira Pivo Varuh. Če bi radi probali, kaj je to z eno pivo, si ga lahko kupite na njihovi strani Pivo Varuh z 10% popusta, če uporabite mojo kodo MARKOZ. A ja, pa če gleda kdo iz Varuha, sem na zadnjih treh flašah, tako da, če bi lahko zrihteli še eno škatlo, mogoče bi bilo kar nice. Thanks. Minister za zdravje opozarja, prekomerno pitje alkohola škoduje zdravju. Ok, zdaj pa video. In namreč danes si bomo pogledali nagrado Bodeča neža. To je nagrada, ki so se ene feministke odločile podarjati vsako leto za najbolj seksistično izjavo, kar je kar zabaven koncept po eni strani. Folk ima rad take zadeve kot najbolj seksistična izjava ali pa najbolj bedni komadi, tako da ideja se mi zdi super, ampak nažalost je pa izvedba res za en kurac. Ja, vem, ne, presenetljivo. Ker za feministke bi pa res pričakoval, da bi se izogibale česarkoli povezanega s kurci. Evo punce, maste mojo izjavo za naslednje leto, da se ne boste rabile truditi iskat. No in verjeli ali ne, letos sem bil tudi jaz nominiran za Bodečo nežo. Ja, jaz! Človek, ki se je za 8. marec bil toliko pripravljen žrtovati za ženske, da sem naredil giveaway, kjer sem oddajal stran samega sebe. In ne, ne bo slik iz giveawaya, nehajte mi to pisati, čudaki eni. V glavnem, kot rečeno, bil sem nominiran, ampak žal nisem zmagal. Moja izjava, ki so jo izbrale za letos, je bila tole. Oziroma, če si kar pogledamo original... Že nasploh kratke lase na ženskah. Ja, ja, se to je tak malo znak, sem isto spolno smeren, ne? Ja, to je že stereotip. To je uniforma že skoraj, v bistvu. Ja, vem. Čisto nedopustno je reči, da so lezbike bolj pogosto ostrižene na kratko kot hetero punce, ker... Zakaj že? Izjava ponavlja davno prežvečeni stereotip o izgledu žensk in kratkih laseh, ki naj bi bili uniforma vsake lezbike. Pozor, žerjal ima kratke lase. Kaj? Ja, dobili ste me, jaz sem lezbika, bravo. Malo mi deluje, kot da so tukaj hotle biti smešne, ampak so pozabile, da so feministke in da je to za njih fizično nemogoče. To je malo, kot da bi svojega psa hotel naučiti igrati košarko. Vse je cute, ampak v resnici je nikoli ne bo in se samo za brez veze muči. Ampak še vedno so se to zadevo odločilo objaviti, ker nobena od njih ni opazila, da ni dejansko smešno, ker ne ločijo. Malo zgubiš občutek za te stvari, ko si se nazadnje nasmejal leta 2014. Pa tudi cela ta zadeva, ko piše, da je to stereotip. To je kot, če bi rekel, da se metalci oblačijo v črno in one bi bile, ne, vsake toliko se tudi ljudje, ki niso metalci, oblečijo v črno in vsake toliko se metalci ne oblečijo v črno. Resno, to, da mislijo, da imajo nek globok point, me fucking šokira. Glejte, to, kakšno frizuro imaš, ni lih neki dano od rojstva. Ni da so ipši, o kateri smo govorili pri tem citatu, shoutout ipša, v lasi kar nehali rast na neki določeni točki, ampak si jih sama tako načrtno vzdržuje. Ker verjeli ali ne, homoseksualci so še vedno običajni ljudje. Ni da se kar svetijo po noči ali pa streljajo laserje iz oči, se mi zdi. Tako da rabijo neke znake, da se med sabo prepoznajo. In za geje so to stvari kot uhan na enem ušesu in za lezbike kratki lasi. To, da se delajo, da niso štekale, kaj bi rad povedal, je res samo patetično. No, ampak gremo pogledati še kakšno seksistično izjavo. Čisto iskreno, zamujanje ni seksi in ni ženstveno. Nekak ženska, ki ne ve, kaj hoče, tudi ni seksi. Ženska, ki nekak pri prvi oviri obupa, tudi ni seksi. Utemeljitev. Izjava v stilu nekega davnega časa eksplicitno zapoveduje, kako mora delovati sodobna ženska, da zadovoli nenapisane družbene standarde o ženski privlačnosti. Če zamujanje ni ženstveno, je torej dovoljeno le moškim? Kaj? Kaj da fucking robe s temi babami, stari, resno? Avtorica daje neke čisto benigne nasvete ženskam, kako ne zamujati in kako biti malo bolj odločne in ustrajne. To je to. Kje tukaj piše, da če moški zamuja, je pa cool? Mogoče se kje prebrali, da logika ni seksi, ker se je definitivno na široko izogibajo. Ampak v resnici je fora tukaj po moje samo v tem, da je avtorica uporabila besedo ženstveno. To jih je po moje razkurlo, ker mislim, da so tista vrsta feministk, ki ne verjamejo, da obstajajo ženstvene stvari sploh. Ampak če bi to napisali direkt, potem bi izpadle malo fanatične ekstremistke, tako da so našli neko drugo alternativno razlago, ki zares nobenega ne prepriča. Naslednji seksizem. Prava ženska ve, kdaj moški rabi mir za svojo tekmo. Takšne izjave v medijih poglabljajo tradicionalno stereotipno razumevanje spolov v družbi. Seveda so najpogosteje zapakirane v šalo, kar je za seksistične izjave vedno izjemno priročno.
kaj je tukaj stereotip, da moški gledamo šport? To je ta nedopustni seksizem, ki tem ženskam ne pusti spat po noči, ali kaj, resno? Mislim, vse je okej reč, da obstajajo izjeme, ampak da si tako obseden s takimi detajli je, kot če bi nekdo rekel, da je nebo modro in ti bi doživel fucking paničen napad. Ne, ko zahaja sonce je rdeče! In pol bi naredil spletno stran, kjer bi demantiral te nevarne mite. To je stereotip, nebo je modro samo v veliki, veliki večini primerov. Tresem se od jeze! Mislim, vsi stereotipi so res paušalni, nenatančni, ampak ne rabi se delati, kot da kar vsi padejo iz neba. Recimo, jaz ne gledam neki športa, ampak vem, da večina mojih kolegov ga. In to, da bi se dejansko užalil, ko bi nekdo izpostavil ta splošen trend, ne bi bilo samo neutemeljeno, ampak že malo moteno. To, da ženske rabijo konstantno pozornost, po drugi strani pa niti ni stereotip, ampak fucking znanstveno dejstvo. Od tega one živijo, od pozornosti in brez glutenskega kruha. In ko že misliš, da se te borke za družbeno pravičnost ne bi mogle spustiti na bolj banalno izjavo kot to s tekmo, vidiš to izjavo, ki so jo vzeli od Tonina. Lejte, jaz sem govoril s temi ženskami in ljudmi, ki so te stvari pregledovali. Žalostni so, jokajo. Ženske niso ljudje? Če izjavo razčlenimo, pravi, da se vrsta Homo sapiens sapiens oziroma njena podvrsta Homo sapiens? Obratno, Homo sapiens sapiens je podvrsta. Če že pametujete folk okoli biologije, poskuste vsaj imeti prav. Deli na ženske in ljudi. Gre za odkrit seksizem in najvišjo možno obliko diskriminacije po spolu. Gre za jeben spodrsljaj. Ljubi bog, koliko so te feministke tečne. Valjda ni mislil reč, da ženske niso dejansko ljudje. Kako bi to bilo sploh možno, če pa rojevajo ljudi? Brez zamere, ampak tega si ne bi mogel nekdo resnično misliti, niti s tako šlampastim razumevanjem biologije, kot je vaše. Veš, da nekdo išče ne samo razloge, ampak že prav izgovore za biti užaljen, ko gre tako daleč, da res interpretira vse v najslabši možni luči. Mislim, sploh ne vem, kaj še tukaj dodat. Noben na svetu ni toliko avtističen, da bi ta citat od Tonina vzel dejansko dobesedno. To je pač res jasno sprenevedanje, ker so hotle malo napast Tonina, ker hodi hmal. Glejte, feministke, če je to res najslabša stvar, ki se vam dogaja v življenju, pol je seksizem rešen. To je to. Lahko si nehate strišt franze, barvat pazduhe in nosi tista čudaška očala. Seksizma ni več. Zdaj se bojim, da boste rabili najti kakšen drugi izgovor, zakaj se vražite moške. Ampak da ne boste rekli, da izbiram samo najbolj neumne primere, si gremo pogledati čez zmagovalno izjavo od dr. Žigota Turka. Ampak bistvo se mi zdi drugje. Če je seks samo rekreacija, potem posilstvo ni nič hujšega kot faul. Če pa seks ni rekreacija, pa pade temeljna premisa naprednega TM pogleda na to vprašanje, ki je uveljavljeno od 1968 dalje. Okej, če ne drugo, so tukaj vsaj izbrali en res glup citat. Ker ta primerjava s posilstvom in faulom ni lih najbolj smiselna, če mene vprašate. Ker recimo, ne vem, tudi fuzbal je rekreacija. Ampak če nekoga na igrišču kar pretepeš in mu zarineš kopačko v rit, pol to ni samo faul, ampak bo kar nekdo klical policijo. Tako da res zgrešena primerjava, ampak mislim, da tudi njena analiza ni lih daleč. Avtor izjave meni, da je seksualna revolucija leta 1968 posilstvo preoblikovala v športni prekršek. Se pravi, svobodno odločanje žensk o spolnosti naj bi bilo pogojeno s prejemanjem možnosti posilstva. Pač ne. Njegov point je mislil biti, da seksa ne bi smeli jemati kot rekreacije. Res je glupo napisal vse skupaj, ampak to je pa daleč najmanj prizanesljiva interpretacija njegovega tvita možna. Iz drugih tvitov lahko razberemo, da naj bi bil pravilni pogled na spolnost sveto darovanje drug drugemu. Ne glede na to, kaj si Turk misli o seksu, pa je očitno, da mu nekaj ni jasno. Posilstvo ni seks. Je nasilje, ki spolnost uporabi kot sredstvo. Mislim, to je še vedno komičen kanal drugače, tako da ne vem, če bi jih preveč šel kopati v neke te težke teme. Posilstvo je bedno, ne zveni jih kot nek naslov sproščenega in zabavnega videa, po pravici povedano. Ampak v glavnem, ne verjamem, da to drži, kar so napisali. Mislim, da je ta najbolj pogosta feministična razlaga takih zadev v osnovi zgrešena in zaradi tega potem delajo take napake kot... Ne vem, ta nagrada. Žiga Turk svojo izjavo relativizira spolno nasilje in to v času, ko naše fakultete pretresajo izjave o spolnem nadlegovanju študentk ov se strani profesorjev.
Zakaj so tle sploh rabile napisati študentk ov? Ker resno, to nadlegovanje moških študentov iz strani profesoric, a? Ta reden problem, ki se pojavlja v porničih in nikjer druge. Drugače, za običajni ljudi te stvari na faksih nimajo neke povezave s tem, kar je napisal Turk, ampak za feministke jo imajo, ker za njih je vse povezano z vsem. Zato že cel čas pišejo, kako je vse stereotip, čeprav je nekaj tako banalnega, kot da moški radi gledajo nogomet. Ker one sploh ne verjamejo, da obstajajo razlike med moškimi in ženskami, ampak mislijo, da smo se čisto enaki in da vse razlike, ki so, so plod tega, ko smo vzgajeni. One resno mislijo, da če ne bi obstajal stereotip, da moški radi gledajo nogomet, bi ga preko slej kar nehali gledat. Pač čisto kontra imajo obrnjen vzrok in posledico. To je ful podobna ideja kot pri ljudeh, ki se ful bojijo, da če bojo njihovi otroci neki prebrali, bojo kar postali gej. Zato jih potem poskušajo pri tem zaščititi in pravilno vzgajati, ker pač ne razumejo, da z nečim preprosto že pridemo na svet. Folk, ki verjame v Jezusa ali pa feminizem, pač ne more preko tega, ker gre na vzkriž z njihovo vero. In tukaj se mi preprosto zdi, da res nimaš kaj. Dogma je dogma. In to je to za ta video, drugače pa, če vas je volja, si lahko pogledate Berganta in Papiča v njihovi novi komediji Na črno. Drugače sem jaz že lep čas govoril, da bi svoji predstavi dal eventuelno naslov Na črno, ampak mi sploh ne moti, če so to ime vzeli brez me vprašati. Nisem tak, da bi se s tem obremenjeval. Pa še pred apokalipso smo imeli skupaj predstavo in so se zdaj odločili kar me odrezati ven iz tenove, ampak panike. Jaz vam privoščim, fanti, prav vam privoščim, pizda vam mat. V glavnem, pogledajte si ta dva moja bivša prijatelja v njihovi novi predstavi, lajkajte ta video in se naročite na moj kanal, ker drugače feministke zmagajo. In si to želite, a? Da feministke zmagajo? Ajde, folk, čau. Pokošeno mi je žal, da nisem bolj nor.